Corena Klop je sedaj ostal tudi Koštumar, ki je s svojimi asistencami tudi razigral tako Jotiča, ki je ostal sam na trojki, še bolj pa Milkoviča. Renković je prebil pod obroč Rogaške in silil osebno napako Tomiča, tretja. Renković, kljub štirimi osebnimi napakami, sedaj močno podira pod obroč Rogaške in je volil ponovno dva prosta meta. V koncu tretje četrtine enega zadel, enega ne, sedaj prvega da, njegova sedma točka, plus 11 za Rogaško. Rogaška, kot sem že povedal, v prvem polčasu na četrtem mestu tabele, na mesto, ki še vodi v ligo za prvaka, vendar samo za eno zmago zaostaja ta Elektra in pa Tajfun iz Šentjurja. Bo še enako to boj do konca tega dela sezone. Jotič proti Vesinoviči, ki sedaj striktno pazi na Jotiča, tudi ni več sonske obrambe gostov, Jotič pa nepravilno vodene, tako imenovana nošena žoga. Tomič danes kar precej napak, dva ali trikrat koraki, sedaj tudi tale nepravilno vodenje, mislim, da pravilno odločitev sodnika Zovka. Rogaška ne bi smela dovoliti, da se prehitro pozelani sedaj v zadnjih sredini ponovno približe, kajti potem bi lahko bili še kako nevarni. Sedaj igra posem na Marka Vrankoviča, ki neče sedaj skrilnega položaja in zadeva. Vse toč Vrankoviča. Na Tomičem osebna napaka Mežan, tretja. Minuta igre je za nami v zadnji četrtini. Še enkrat povedi, pozelanje so zadnji deset tekem zgubili. Zmagali so v prvem krogu Lige Telemach doma proti Slovanu, potem pa desetka zapored izgubili. Tomič na podu Milašinoviča, napad Rogaške se izteka koraki Milašinoviča. Mislim, da bi moral Dragan Višnjevac podhitno vrniti nazaj na parket Tadeja Koštumaja. Brez prave organizacije znova ekipa Rogaška, sedaj že dva ali tri zaporedne napade. Gre Jotič na Vrankoviča, mislim, da to ne bo dobro rešito Jotiča, še precej nižji od Tomiča. Dobro, sedaj se Vranković postavlja na položaj centra, Jotiču je, oziroma Tomiču je tam pobegnil Mežan, dobil blokado Milkoviča. Napad še naprej za goste, še 8 sekund, Vojasinović proti Milašinoviču, Vojasinović je pobegnil Milašinoviču, lepo tam na drugi strani našel samega Mežana, ki je zelo na dve točki, 7 točk Mežana, tenih 6 tisč gostov, ki so se približali na samo 6 točk za ostanka, 56-50, da se bo Koštumaj. Jagodnik dobiva svojo drugo osebno napako. Na mesto Milašinoviča gre na parket, sedaj Tadej Koštumaj. Rogaška še brez koša v tej četrtini, pa že dve minuti igre za nami. Koštumaj, Tomič, Milković, pred njim je Martin. Jotič čeka za tri točke, tokrat ni zadeval, mora metati Željko Jotič, kajti napad se je stekal. A dobro je znova v napadu skočil Miloš Milković, v napad za domače. Tomič pa Milković, Tomič, Koštumaj, Koska, obramba gostov, nije dovolil, je prave podaje pod obroč. Sedaj je dobil žogo Tamijović, ki se je zapletel, zgrešil, a ponovno ujel svojo žogo. Na v napad za Rogaško, tretji v istem napadu. Minut 20 do konca tekme, Koštumaj tam podaja proti Milkoviču, prestrežena je tale podaja žoga za ekipo Rogaške, še vedno napad za Rogaško, 10 sekund pa še samo za tale napad. Mislim, da bi se sedaj morali premetiti navijači, Koštumaja so pustili samega na trojki, ki pa je ni zadel. Zdaj te izkišeni trojki Rogaške, napad gostov, ki se lahko povsem približajo in to bodo tudi storili. No, Mežan pa je zgrešil zice. Dobro za Rogaško, slabo za Povzelane, Mežan se je ustrašil, zgrešil čisti zice. Pa daj Koštumaj se ni odločil za met, ko podaje Mijoviča. Tomič, vrnil se bo Robertson pri gosti.
Tomić je pobegnio Jagodinu da bi zadeo. No, kaza je Boban Tomić, neka iz danskega repertoarja. Tile prodori su bili njegova značilnost. S leve ali s desne strani, kajti z obema rokama enako zna zadevati Boban Tomić. Plus 8 za Rogaško, 6 minut 20 do konca tekme. Jagodnik z velike razdalje zadeva trojko, je Goran Jagodnik. Preko treh rok je zadeva Goran Jagodnik, tole trojko. 58, 53. Poštova je. Tomić, poskuš podaje proti Milkoviću, neuspeče. Žoga za goste, ki se lako posem približajo. Branković, lepo do Jagodnika, ki ne zadeva, a dobiva osebno napako Željka Jotića. Četrta. Rogaška je slabo krenila v tole četrtino, dovolila gostom, da se razigrajo, vrnejo in sedaj seveda Dragan Višnjeva zahteva minuto odmora. Mora umiliti svoje igralce, ki so slabo, slabo začeli tole četrtino. Slabih 6 minut do konca srečanja v Rogaški Slatini. Dva prosta meta bo imel na voljo izkušeni Goran Jagodnik, ki je pri 14 točkah vse štiri proste mete v tej tekmi zadel in priložnost bo, da se po zelani povsem približajo ekipi Rogaške, pri kateri se je na mesto Jotića vrnil na parket Tadej Horvat. Povsem nerazpoložen sicer v tej tekmi, upamo, da bo sedaj tudi kaj zadel. 58-53, torej plus 5 za Rogaško, ki je v zadnjo četrtino krenila za plus 12, delni izid pa 9 proti 2 za goste iz Polzele. Goran Jagodnik pa ima na voljo še dva prosta meta. Prvega seveda izkušeni Jagodnik zadeva 15 točk, prvi strelec oziroma lahko sedaj s tem prostim metom ulovi prvega strelca srečanja, to je Miloš Milković pri Rogaški. Tako je, Jagodnik 16 točk, razlika samo plus 3 za Rogaško. Delni izid pa 11 proti 2 za Hopse. V dobrih 5 minutah igre v zadnji četrtini. Tomić, Tim Robertson, Tomić proti Mijoviću. Mijović je šel proti obroču, nad njim osebna napaka Martina, četrta. Pri tom pripombe gostujočih navijačev tudi Boštjana Kuharja, češ da ni bilo osebne napake, mislim pa da je bila Milivoje Mijović na liniji prostih metov, ni najbolj razpoložen v tem elementu, samo 57% v tej sezoni. Sicer pa v tej tekmi samo 3 točke, prosti met je zadeval, enega zgrešil, tudi tokrat ga ni zadeval. Še drugi prosti met za Mijovića. Drugo na tanjši še njegova četrta točka, plus 4 pa tudi za Rogaško. Vesinović, Martin Robertson, Vrankovič in Jagodnik, najmočnejša peterka, oziroma vse tiste, kar pač ima močnega, Boštjan Kuhar. To Vrankovič je izigral Horvata in zabil 12 točk Vrankoviča. Ne vem, zakaj ne spremeni obrambe na Vrankoviču, zakaj ga ne prevzame ali Mijović ali Milković, potem ko Robertson igra daleč od obroča. Poštovar, Mijović, dokrat se je zapletel Mijović in izgubil žogo. Gost je lahko izenačil, ostaje namreč samo za 2, ali s trojko celo povedejo. In potem bo to kaj vroče v Rogaški Slatini. V zadnjih 5 minutah lete so se ravno kar začele. Robertson proti Tomiću. Robertson je močnejši, Vranković je razpoložen. Sedaj se je ostavil Vranković. Korjaki Martina nedosojeni, potem je vrgol, zvoljel svojo žogo za del in še osebna napaka. Martin, 9 točk, Hopsi bodo lahko povedli 10 izenačenje na tekmi. Tega si Rogaška ne bi smela privoščiti, samo 3 točke je dosegla v tej 5 minutah in 16 sekundah igre. Zdaj Martin zadeva 59-60. Gostje vodijo, zadaj še bo kako vroče tudi v Rogaški, Martin pri 10 točka. Milković, Mijović, Horvat, Tomić, Mijović, Poštovaj, lepo je izigral tam Brankovića in tudi zadeval Tadej Poštovaj. Njegova 10. točka, Rogaška vodi za točko, 61-60.
da je navijanje enih in drugih tukaj v Rogaški Slatini. 550 gledalcev se je zbralo. Ponovno žoga na Vrankovića, Horvat ga enostavno ne more ostaviti. Novo osebno napaka Horvata, no koš ne bo veljal. Pokazal je sodnik Lošin, da je bil prekršek pred metom. Ne vem, zakaj ne spremenijo obrambe domači. Vesinović, mislim da Barač, mislim da prav tisti, ki bo sedaj skušal ostaviti Marka Vrankovića, ki se je povsem razigral. Nova Vranković proti Horvatu. Nova osebna napaka Horvata, četvrta. Bonus je spolnjen, dva prosta meta bo ime Marko Vranković. Na mesto Horvata, ki je povsem nerazpoložen v tej tekmi, Nemanja Barač. Dva prosta meta, Marko Vranković. 12 točk proste meti v tej tekmi. 5-4. Trinajsto Vranković. V tej četrtini že sedem v šestih in pol minutah in petih sekundah. Gostje vodijo za točko. 61 za Polzelane. Rogaška si morebitnega poraza danes skoraj danes ne privočiti. Jaz sem že tih zapetanost, a in Elektra in pa Tajfuni Šentjurja. Tomić pod prodorom ne zadeva. Dobro so ga zaprli gostujoči branilci. Potem je zgrešil Roman Tomić. Vesinović, priložnost na gostje, povišaje prednost, vodijo namre za točko. Daniel Vojasinović zna zadeti, no na srečo Rogaška ni zadeva. Daniel Vojasinović je kako zna zadeti za tri točke. Tomić. Koštomaj. Pa, nesporazum Koštomaja, Mijovića in Milkovića. Žoga out. Ponovno napad za Polzelane, ponovno priložnost se poviša prednost. Mislim, da bi se lahko vrnil Željko Jotić, sedaj več nikaj čakati. On je bil tisti, ki je naredil razliko v tretji četrtini, sedaj pa sedi na klopi. Sicer ima štiri osebne napake, a do konca so še manj kot tri minute. Tam bo pod obročem Rogaške med Robertsonom in Tomićem, sedaj bo Jasinović do daleč od obroča, še samo tri sekunde za zdale met. No, zaprete se je Vojasinović, napad se izteka, no ni zadel, potem je sicer prišel do meta Vojasinović, žoga za Rogaško. Koštomaj. Rogaška je v tej sezoni že štiri tekme dobila za točko, tokrat bo znalo biti ponovno zelo napeto. Napaka sedaj Milkovića, nov zapravljen napad Rogaške, ki je dosegla v tej četrtini samo pet točk v sedmih in pol minutah igre. Jagodnik, vlada je Milović, Jagodnik ostal sam, zgrešil, Milković skočil. Še dobro, da Goran Jagodnik tega le sedaj ni zadel, pojel Bonović povsem sam. Koštomaj, Barač, Milović, pred njim je Martin. Barač, pa znova Milović. Lepo podaja proti Milkoviću, ki pa ni šla skozi, žoga še naprej za Rogaško. Treba pometati, napad se izteka. Koštomaj je prišel tam mimo Jagodnika, ki dobiva tretjo osebno napako. A to je šele četrta gosto iz Polzele, bonusa še namreč ni. Minuto odmora pa zahteva gostujoči strateg Boštjan Kuhar. Minuto 53 sekund do konca tekme pri vodstvu Hopsov 62-61. Opozarjal sem na to, da ekipa Hopsov ni enaka, kot je bila do novega leta, da je sedaj z temi novimi igralci, z trenerjem Kuharjem bistveno boljša in pa drugačna ekipa, tudi ne glede na to, da danes ne igra ta poškodovana Vaši in pa Koritnik, so Polzelani pokazali, da imajo igro in pa ekipo, ki si bi lahko izborila obstanek v ligi, to je tudi sedaj osnovni cilj ekipe iz Polzele. Na drugi strani pa Rogaška po tistih nekaj dobrih minutah v tretji četrtini, ko so prišli do razlike plus 12, katastrofalno zaenkrat slaba, ta zadnja četrtina, v kateri so dosegli vsega pet točk in gostje pa so dosegli kar 18 in zasluženo vodijo za eno točko, 62-61, minuto 53 do konca tekme ob napadu Rogaške. Milković, Tomić, Jotića je pozabil, Dragan Viševac na klopi, bomo videli, če se mu bo to išlo, ali pa ne, Barač, koraki Nemanja Barača, tako je, koraki Nemanja Barača, pravilna odločitev sodnika Zoka. Bili so koraki Barača.
Navijanje se daje pozdravskih navijačev, Bell Boysov, seveda Hopsi, Hopsi se sliši tukaj v dvorani Rogaška. Pozelani, zelo, zelo blizu drugega uspeha v tej sezoni. Jagodnik proti Mijoviću, težak meta, uspešen Gorana Jagodnika, plus 18 za Pozelane, plus 4 za Pozelane, 18 točk Jagodnika, minuta 29 do konca. Tomić, Rogaška mora zadeti enostavno, ne sme več zmrešiti, no Tomić je zadel po tem, ko se je žoga premišljala, točka za ostanka za Rogaško, 63-64, minuta 16. Jagodnik proti Mijoviću, Jagodnik zna se daje tole sami zmreči do konca, krepačno vodenje Jagodnika, nedosojeno, potem je v nosilo vrdo zgrešil, do žoge, velik boj pod obročem Rogaške, žoga bo za Rogaško, tako kaže Puščica. Tujela sta tam Robertson in Milković žogo po zgrešenem metu Jagodnika, treba bo obrisati parket. Smo že v zadnji minuti, 57 sekund, 22 stotinke do konca tekme, Pozelani vodijo 64-63, Strelci 18 Jagodnik, 14 Vranković, 10 Martin pri gostih, pri Rogaški Kristal 14 Jotić, ki pa je na klopi, 16 Milković, po 10 pa Tomić in Koštomaj. Tomić sedaj organizira napad Rogaške za morebitno novo vodstvo. Mora bo prevzeti odgovornost Boban Tomić, kaj ti? Ali pa da dej Koštomaj, podaja proti Milkoviću pod obroč, Milkovića pa so pa čakala, Robertson in Martin ga blokirala, potem pa še nespametna osebna napaka Milkovića, četrta. Mislim pa, da bi morala odgovornost prevzeti oba branilca, Tomić in pa Koštomaj, vendar nekakšna alibi igra podaja na Milkovića, ki je dobil blokado, potem naredil četrto osebno napako in Daniel Vojasinović bo imel na voljo dva prosta meta, 38 sekund pred koncem tekme, priložnost, da Pozelani pridejo ponovno do plus 3 in zelo, zelo blizu nepričakovanega uspeha v Rogaški Slatini. Rogaška Kristal odhaja v naslednjem krogu na težko gostovanje v Domžale k ekipi Heliosa, ki je mesto pred Rogaško, zmago pred Rogaško in bo danes, kot kaže zaenkrat rezultat v tem krogu, zanesljivo obnjala Grosuplje, torej bo imela dve zmage na skoka, medtem ko bodo Hopsi še enkrat gostovali v naslednjem krogu in sicer odhaja na nov lokalni obračun v Laško k ekipi Zlatoroga, ki je na vrhu tabele takoj za ekipo Maribor Mesarja. Seveda pred tem krogom, kajti to srečanje je tudi na sporedu v Mariboru. 63-64 kaže semafor v Rogaški Slatini. Dvorana se dviguje počasi na noge. Daniel Vojasinović na liniji prostih metov. V dveh tekmah, kar je igral za Hopse v tej sezoni, njegovi prosti meti 86%, v tej tekmi 2-1 prosti meti 7 točk tega igralca. Spodbujanje polzeskih navijačev, nekako so utihnili domači navijači, kot da se bojijo tega poraza, ki bi bil sila neugoden za ekipo Rogaške, seveda v tem boju za Ligo za prvaka. Daniel Vojasinović zadeva mirno prvi prosti met, to je prva točka v drugem polčasu, a v pravem trenutku. Še drugi prosti met, Hopsi vodijo za 3, 9 točk Vojasinovića, Koštomaj. Kaj so se dogovorili v vrstah Rogaška, ali bodo šli na trojko, ali na koš in potem na osebno napako. Tomić, Koštomaj, dolg napad Rogaške, no potem žoga do Milkovića, ki pa ne zadeva. In žogo ulovi Jagodnik, nad njim osebna napaka Milkovića peta. Sedaj mislim, da lahko že počasi rečem, da je konec tekme v Rogaški Slatini. Potem, ko je Rogaška krenila v zadnji 10 minut za plus 12, sedaj bo poslal Dragan Višnjevac na parket Željka Jotića, a za moje pojme in za moje poznavanje košarke je to bistveno prepozno storil v tej zadnji četrtini. Jagoda, dva prosta meta, dva zadnja napada, Rogaške pa je zapravil sicer prvi strelec v današnji tekmi Miloš Milković. Jagoda tole ne bo zgrešil, tako je 19 točk. Barka Rogaška se je potopila, sila neugoden poraz, ki bodo dobro zamajal načrte v Ligo za prvaka. 20 točk Jagodnika plus 5 Hopsov, to je praktično v teh 18 sekundah neodobljivo. Koštomaj, Barač, na dve točki pa nema ne Barač, pa to je
ne kozmetični popravek, se mi zdi, to osebna napaka sedaj Jutića nad Vujasinovićem, ki bo znova imel na voljo dva prosta meta. Jutić mora seveda na klop za petimi osebnimi napakami. Na mesto njega kdo? Miro Petrović. Rogaška je v zadnji četrtini še ni dosegla 10 toč, samo 9. Daniel Vesinović pa ne umoren. Natančen. Plus 4 znova za Hopse. Plus 5 za Hopse. 11. točka Vesinovića. Kostomaj. Mijović meče za 3 točke, ne bo zadel in zmaga odhaja. Zasluženo na polzelo. 65-70. Velik kiks ekipe Rogaške Kristal v tej tekmi proti zadnjovršenim povzelanom, ki pa so pokazali veliko srce, veliko željo in povsem zasluženo slavili tukaj sredi Rogaške Slatine svojo drugo zmago v tej sezoni.